smo na slovenskem knjižnem sejmu, pa si pogledamo s kratkim utrinkom, koliko ljudi si dobili knjige, predvsem pa tisti, ki jih knjiga zanima. Eni išel v dučan, juzeli mu pa jebem, mislim si jaz, zdi se me uvali. No, to ne poslušajte, ampak gremo naprej. To je zelo aktivna založba. Zdravina, državna založba, ali kot se zamenuje DZS. Čile, ki se pravilno ukvarja z različnimi knjimi, knjigami, zaporabniškimi vsebinami. To je zelo drugo predverje. Znana založba v Podržani. To je še jedna družba. Znana po svojih znamenitih žepnih knjigah. Didakta, ki na Slovenskem trgu videvamo že 25 let. Založba Liter, ki je tudi znana po svojih zanimivih založniških projektih, kot so recimo Ewald Fliser. No, to pa je še predstavitveni pisateljski oder, kjer se predstavljajo pisatelji na letošnjem slovenskem knjižnem sejmu. No, pa končajmo s pogledom na kar množični obisk slovenskega knjižnega sejma, ki se bo končal to nedeljo. Zdaj ste vabljeni.